Lekcija 1. Poletna svoboda. Za poletje smo svobodni. Zdi se tako osvobajajoče. Vem, zadnji dan šole sva s prijatelji stekla ven na svetlo poletno sonce. To se sliši navdušujoče. Kaj ste vsi naredili najprej? Odpravili smo se naravnost v park na piknik. To je bil popoln način za praznovanje. Piknik se sliši čudovito. Ste prinesli kakšne posebne dobrote? Da, pakirali smo sendviče, sadje in nekaj domačih piškotov. Okusno. Sliši se kot odličen začetek poletnih počitnic. Absolutno. Tistega dne smo ustvarili veliko lepih spominov. Komaj čakam, da bom slišal vse o vaših dogodivščinah letošnjega poletja. Lekcija 2. Predstavitev podatkov. Ja, vse je končano. Pripravil sem tudi nekaj grafov, ki podpirajo podatke. To je super. Vizuali lahko resnično izboljšajo predstavitev. Točno! Omogočajo lažje razumevanje trendov. Kakšne grafe ste ustvarili? Naredil sem črtni graf za prikaz sprememb skozi čas in črtični graf za primerjave. Ti zvenijo učinkovito. Ste vadili svojo predstavitev? Malo, vendar bi lahko uporabila nekaj povratnih informacij. Z veseljem bi pomagal. Skupaj vadba vam lahko poveča samozavest. To bi bilo super. Poglejmo to kasneje. Lekcija 3. Varnost letenja. Pravkar sem ugotovil, da traja naš let približno 8 urednik. To se sliši kot dolgo časa. Mislite, da bomo morali spet opraviti varnost? To je dobro vprašanje. Zanima me, ali bomo morali očistiti varnost, ko bomo ustavili. Upam, da ne. Tako utrujajoče bi bilo, če bi vse vzeli iz torbe. Točno! To je težava, še posebej z vsemi vpletenimi čakanji. Poleg tega bomo morda zamudili naš povezovalni let, če ga bomo morali spet iti skozi njega. Bom preveril politiko letalske družbe, da se prepričam. Odlična ideja. Bolje je biti pripravljen kot presenečen. Strinjam se. Vprašajmo nekoga tudi na letališču, da je na varnem. Lekcija 4. Obnova našega naroda. Zavezali smo se, da bomo postavili jasen smer za obnovo našega naroda, kaj ne? Da, ključnega pomena je za prihodnost. Kaj menite, kakšen bi moral biti naš prvi korak? Verjamem, da moramo zbrati prispevek skupnosti, da razumemo njihove potrebe. To je trden načrt. Sodelovanje z ljudmi lahko pripelje do boljših rešitev. Absolutno. Gre za ustvarjanje partnerstva s skupnostjo. Prav tako bi se morali osredotočiti na izobraževanje, da bi opolnomočili mlajšo generacijo. Vsekakor. Izobraževanje je ključ do trajnostne prihodnosti. Mislim, da bi morali razmisliti tudi o okoljskih pobudah. Odlična točka. Zaščita našega planeta je bistvenega pomena za vsak načrt obnove. Lekcija 5. Življenje na kmetiji. V hlevu so konji in krave. Ste jih že kdaj videli v akciji?
Da, fascinantno je, kako krave odvrnejo muhe stran od sebe. Medtem se zdijo tako sproščeni. Precej zabavno je. Res je. In konji imajo tako edinstvene osebnosti. Všeč mi je, kako komunicirajo med seboj, kot da imajo svoj jezik. Točno. Gledanje na terenu je tako pomirjujoče in prijetno. Zanima me, kako bi bilo skrbeti zanje vsak dan. To mora biti veliko dela, a tudi zelo koristno. Zagotovo. Biti v bližini živali prinaša občutek miru. Lekcija 6. Hotelska priporočila. Sliši se dobro. Imate kakšna priporočila za spletna mesta za rezervacijo hotelov? Da, zanesljivih je kar nekaj. Ste že kdaj uporabljali? Poskusila sem nekaj, vendar vedno iščem najboljše ponudbe. Razumem. Pomembno je najti ravnovesje med ceno in kakovostjo. Točno. Kakšna je vaša spletna stran pri rezervaciji hotela? Pogosto uporabljam takšnega, ki primerja cene na različnih platformah. To je pametno. Prihrani čas in zagotavlja najboljšo ceno. Poleg tega pregledi uporabnikov pomagajo pri sprejemanju premišljenih odločitev. Absolutno. Cenim iskrene povratne informacije drugih. Lekcija 7. Stroški nastanitve. Absolutno. Najprej bi morali dati prednost stroškom nastanitve. To je pameten pristop. Ste razmišljali o hostlih? Da, hostli so lahko odlična cenovno ugodna izbira. Ponujajo tudi priložnosti za spoznavanje drugih popotnikov. Točno. Lahko bi bilo zabavno deliti izkušnje z novimi ljudmi. Toda kako se počutite, če delite sobo s tujci? Mislim, da bi bilo lahko zanimivo, čeprav se sprva morda zdi nekoliko nerodno. Res je. Gre za to, da smo odprti za nove izkušnje, kaj ne? Vsekakor. Poleg tega pomaga, da so potovanja bolj dostopna. Lekcija 8. Poslovna komunikacija. Jasna komunikacija je bistvenega pomena za nemoteno poslovanje. Zagotavlja, da so vsi na isti strani glede ciljev in pričakovanj. Napačna komunikacija lahko privede do dragih napak in nesporazumov. Da, redne posodobitve in odprti kanali za povratne informacije pomagajo zmanjšati te težave. Poleg tega je uporaba jasnega in jedrnatega jezika ključnega pomena v poslovnih okoljih. To je res. Izogibanje žargonu omogoča, da so informacije dostopne vsem. Spodbujanje vprašanj in razprav spodbuja tudi okolje sodelovanja. Točno, ko se zaposleni počutijo udobno v komunikaciji, to poveča moralo. Na koncu lahko učinkovita komunikacija poveča produktivnost in kohezijo ekipe. Lekcija 9. Rezervacije sedežev. Priporočljivo je, da rezervirate sedež, da zagotovite razpoložljivost. To se sliši pametno. Ne bi želel ostati brez dobrega mesta. Točno!
Lahko je precej stresno, če se morate premagati v zadnjem trenutku. Poleg tega rezerviranje sedeža pred časom daje mir. Absolutno. Raje vem, da imam zavarovano mesto. Ste že kdaj imeli slabe izkušnje z razpoložljivostjo sedežev? Ja, bilo je precej frustrirajoče. Svoje lekcije sem se naučil na težki način. Lahko si predstavljam. Temu se želim v celoti izogniti. Poskrbite, da čim prej rezerviramo svoje sedeže. Lekcija 10. Doživetje v hostlu. Popotniki v hoslih so lahko zabavni, kaj pa, če se počutim osamljen? To je utemeljena skrb. Običajno se tako počutite na novih krajih. Strinjam se. Včasih je lahko tudi vzdušje ogromno. Ste razmišljali o tem, da bi se pridružili skupinskim aktivnostim za spoznavanje drugih? Da, to bi zagotovo lahko pomagalo razbiti led. Številni hostli ponujajo oglede ali družabne dogodke za goste. To je odličen način za povezovanje s sopotniki. Točno. Poleg tega boste delili izkušnje, ki lahko ustvarijo trajna prijateljstva. Navdušen sem, da lahko to poskusim. Sliši se kot popoln način za spoznavanje novih ljudi. Lekcija 11. Značilnosti preživetja. Katere lastnosti bi lahko pomagale živalim ali rastlini preživeti in razmnoževati se? To je zanimiva tema. Prilagoditev je ključna za preživetje, kaj ne? Absolutno. Različna okolja zahtevajo edinstvene lastnosti. Na primer, kako imajo nekatere rastline globoke korenine za dostop do vode? Točno. In živali imajo lahko kamuflažo, da se izognejo plenilcem. Zanimivo je, kako narava najde načine za preživetje. Da, vsaka vrsta ima svoje strategije preživetja. Mislim, da nas lahko preučevanje teh lastnosti veliko nauči o odpornosti. Vsekakor. Neverjetno je, kako se življenje razvija in uspeva v različnih pogojih. Lekcija 12. Možnosti zajtrka. Obstajajo različne možnosti za zajtrk. Ali obstajajo dodatne stroške za sobno postrežbo? To je dobro vprašanje. Nekateri hoteli doplačujejo sobno postrežbo. To bi raje vedel vnaprej. Dobro je načrtovati. Da, pomaga pri načrtovanju proračuna za potovanje. Imate najljubši zajtrk? Obožujem mobilen zajtrk z jajci in toastom. Kaj pa ti? Uživam v nečem lažjem, kot so jogurt in sadje. Sliši se osvežujoče. Moramo videti, kaj hotel ponuja. Dobra ideja. Oglejmo njihov meni, da vidimo, kaj lahko naročimo. Popolno. Vesela sem, da lahko začnem dneve z dobrim zajtrkom. Lekcija 13. Barvite izbire. Ste že kdaj razmišljali, kako vsestranska je lahko mornarica? Absolutno. Dobro se ujema s toliko barvami, še posebej svetlimi. To je res. Mislim, da lahko barvite obleke resnično polepšajo garderobo. Se strinjam, še posebej poleti,
ko je vse živo in živo. Ali imate za te obleke raje drzne vzorce ali enobarvne barve? Obožujem drzne vzorce, resnično dajejo izjavo. Zanimivo! Ugotavljam, da je enotne barve lažje mešati in ujemati. Res je, vendar je v obleki nekaj vznemirljivega, ki pritegne oči. Imate v mislih kakšne posebne barve pri naslednjem nakupu? Lekcija 14. Čudeži divjih živali. Ste razmišljali o najboljšem času za opazovanje divjih živali? Da, zgodaj zjutraj ali pozno popoldne je običajno idealno za to. Prav! Takrat so živali najbolj aktivne in vidne. Točno! Svetloba je lepa tudi v tistih časih za fotografiranje. Imate najljubši kraj za opazovanje divjih živali? Rad obiskujem narodne parke. Toliko je za videti in slišati. Slišal sem, da imajo nekateri parki takrat vodene oglede. Da, to je odličen način, da spoznate živali in njihove navade. Vas zanima, da bi se kdaj pridružili turneji? Lekcija 15. Pravičnost in posledice. Ste že slišali, da se razpravlja o novi kategoriji kazni? Da, zdi se, da je izgnanstvo ali prevoz trenutno v središču pozornosti. Zanimivo je, kako zgodovina vpliva na sodobne pravosodne sisteme. Točno! Odpira vprašanja o pravičnosti in rehabilitaciji. Ali menite, da je izgnanstvo v današnjem kontekstu prestroga kazen? Lahko je. Odvisno je od kaznivega dejanja in posameznika. Nekateri trdijo, da odpravlja priložnost za reformo. Res je, vendar drugi menijo, da bi to lahko zaščitilo tudi družbo pred nevarnimi posamezniki. Gre za zapleteno vprašanje, kaj ne? Lekcija 16. Sprejemanje izzivov. Kako se počutite glede trenutnih izzivov? Iskreno, zdijo se mi precej razburljive, spodbujajo me, da rastem. To je fantastično slišati. Kako se spopadate z njimi? Poskušam jih razdeliti na manjše, obvladljive korake. Pameten pristop. Zaradi tega je vse manj obremenjujoče. Točno! Poleg tega me praznovanje majhnih zmag motivira. To je odlična miselnost. Imate trenutno poseben izziv? Prizadevam si, da izboljšam svoje veščine javnega nastopanja. To je dragocena spretnost. Kako vadite? Lekcija 17. Pomembne divje živali. Ste že kdaj opazili, kako edinstvene so nekatere ptice? Da, mnogi so znani po svoji velikosti, barvi in zanimivih navadah. Točno! Zanimivo je, kako ima vsaka vrsta svoje značilnosti. Ena ptica, ki mi izstopa, je pav s svojim živahnim perjem. Pavovo perje je osupljivo. Res znajo pokazati. In način, kako se navijajo, je očarljiv. Kaj pa pomembne živali?
Slišal sem, da je ključni jelen precej edinstven. Da, majhni so in čudoviti. Imajo tako očarljivo prisotnost. Rad bi ga nekega dne videl v njegovem naravnem okolju. Lekcija 18. Iskanje miru. Ste se kdaj poskušali osredotočiti na dihanje, da se sprostite? Da, začetek z dihanjem vam lahko resnično pomaga očistiti Neverjetno je, kako lahko nekaj tako preprostega ima tako velik vpliv. Točno. Odpuščanje skrbi je bistvenega pomena za mir. Imate kakšno rutino za takšno prakso? Ponavadi si vsako jutro namenim čas, da se osredotočim. Sliši se osvežujoče. To bi moral vključiti v svojo rutino. Res mi pomaga začeti dan z jasnostjo in osredotočenostjo. Katere tehnike uporabljate med dihanjem? Lekcija 19. Fitnes in zabava. V zadnjem času razmišljam o svoji fitnes rutini. Oh, res. V kakšnih vajah uživate? Uživam v jogi in lahkem kardio, da ostanem aktiven. To se sliši uravnoteženo. Joga je odlična za fleksibilnost in sprostitev. Točno? Poznate kakšne dobre trenerje v telovadnici? Da, obstaja nekdo, ki je specializiran za jogo in ponuja odlične tečaje. To bi rad preveril. To bi mi pomagalo izboljšati svojo prakso. Morali bi. Vedno se je lepo učiti od izkušenega. Poleg tega so skupinski tečaji lahko motivirajoči in zabavni. Lekcija 20. Organizacija omare. V zadnjem času sem nameraval urediti svojo omaro. Tudi jaz. To je vedno zastrašujoča naloga, kaj ne? Res je. Kje običajno začnete? Najprej rad razvrstim vse po kategorijah. To je smiselno. Pomaga videti vse jasno. Točno. In potem se lahko odločim, kaj bom obdržal ali podaril. Imate kakšen nasvet za vzdrževanje organizacije, ko je to končano? Po vsaki uporabi poskušam stvari vrniti na določena mesta. To je pametna strategija. Predvidevam, da je doslednost ključnega pomena. Lekcija 21. Odločitve o vadbi. Hej, kako poteka vaša vadbena rutina v teh dneh? Pravzaprav je šlo dobro. Poskušal sem ostati dosleden. To je super slišati. Na kakšne vaje se osredotočate? Mešam kardio s treningom moči, da bodo stvari zanimive. Pametna izbira. To ravnovesje lahko resnično izboljša splošno kondicijo. Točno. V zadnjem času se počutim močnejše in bolj energično. Ste si zastavili kakšne posebne cilje? Da, nameravam v nekaj mesecih preteči 5 km. To je odličen cilj. Kako se pripravljate na to? Lekcija 22. Nakupovanje za uspeh. Posebej sem iskala nekaj novih oblačil. Oh, res.
Kakšna oblačila potrebujete? Za delo potrebujem nekaj formalnih srajc in hlač. To je pomembno. Imate v mislih barvno shemo? Razmišljam o klasičnih barvah, kot sta bela in mornarica za vsestranskost. To so odlične izbire. Z lahkoto jih je mogoče mešati in uskladiti. Točno! Gre za trdne temelje v garderobi. Ste našli kakšno trgovino, ki ponujajo tisto, kar potrebujete? V središču mesta je odlična trgovina, specializirana za formalna oblačila. Lekcija 23. Pametno pakiranje. Da, poskrbel sem, da upoštevam omejitve teže in velikosti moje prtljage. To je super. Vedno je izziv, kaj ne? Kako ste ga uspeli? Za urejanje vsega sem uporabil sistem pakirnih kock. Resnično pomaga prihraniti prostor. To je pametna ideja. Običajno vse vržem, kar je na koncu nered. Razumem, lahko je mamljivo hitro spakirati. Ko pa sem začel organizirati, je vse spremenilo. Morda bom moral to poskusiti. Ste izpustili kaj bistvenega? Pravzaprav ne. Dvakrat sem preveril seznam, da bi se prepričal, da imam vse, kar potrebujem. To je impresivno. Vedno pozabim vsaj enega ključnega elementa. Kaj ponavadi prinesete? Vedno spakiram dodatne polnilce in dobro knjigo. Lekcija 24. Cenjenje trenutkov. Tudi jaz. Vedno je lepo dohiteti in uživati v malenkostih v življenju. Vsekakor. Katere malenkosti so vam v zadnjem času prinesle veselje? Našel sem novo kavarno, ki streže najboljše pecivo. To je čudovit kraj za sprostitev. To se sliši čudovito. Rada odkrivam takšne prijetne kraje. To je popoln kraj za sprostitev in gledanje sveta. Kaj pa ti? Uživam v večernih sprehodih po parku. Sončni zahodi so v tem letnem času osupljivi. Lahko si predstavljam. Narava ima način, kako pomiriti ali pogosto greš sam? Včasih, ampak raje grem s prijateljem. Zaradi tega je izkušnja bolj prijetna. Strinjam se. Deljenje teh trenutkov povečuje njihovo lepoto. Kakšni nedavni nepozabni sprehodi? Lekcija 25. Cvetlična fascinacija. So drobne in modre, tiste lilije v dolini. Oddaleč izgledajo kot beli cvetovi. Da, zanimivo je, kako lahko barve spremenijo naše dojemanje. Imate najljubšo rožo? Resnično obožujem sončnice. Njihova svetlost mi vedno dvigne razpoloženje. Sončnice so čudovite. Njihovi veselemu vedenju se je težko upreti. Kaj vam je pri njih najbolj všeč? Uživam v tem, kako ves dan sledijo soncu, toda vedno segajo po svetlobi. To je lepa metafora za življenje. Vsi si moramo prizadevati za pozitivnost. Točno! Ko že govorimo o cvetju, ste že kdaj poskusili gojiti svoje? Nekoč sem poskušal gojiti zelišča, vendar niso dolgo preživela. Vrtnarjenje je lahko zapleteno. Res je lahko.
Toda tudi majhen uspeh je zadovoljiv, se vam ne zdi? Lekcija 26. Raziskovanje Bridgehtona. No, tam je Brighton, znan po živahnem nočnem življenju in prodnatih plažah. Toliko sem slišal o Bridgehtonu. Kaj vam je pri tem najbolj všeč? Energija je nalezljiva, še posebej poleti, ko so vsi zunaj. To se sliši neverjetno. Všeč mi je vzdušje na plaži. Ali pogosto obiščete? Kadarkoli lahko. To je popoln pobeg iz mesta. Kaj pa ti? Bil sem samo enkrat, vendar bi se rad vrnil in raziskal več. Vsekakor si oglejte pomol, to je ikonično mesto z veliko dela. Rad bi poskusil nekaj zabavnih vožnji. Izgledajo navdušujoče. Resnično so. Poleg tega so pogledi z vrha osupljivi. Lekcija 27. Veselje slikanja. Kako pogosto slikate? Vsak dan poskušam slikati vsaj 1 uro. Resnično mi pomaga osredotočiti se. To je impresivno. Slikarstvo je lahko tako čudovita oblika izražanja. Res je. Omogoča mi, da prenesem čustva, ki jih besede včasih ne morejo izraziti. Popolnoma razumem. Imate najljubši slog ali medij? Obožujem akvarel. Njegova fluidnost se mi zdi tako osvobajajoča. Akvareli so lepi, vendar je z njimi lahko težko delati. Kako uspevate? Vadba je res popolna. Naučil sem se sprejemati nepredvidljivost. To je odlična miselnost. Ali trenutno delate na čem posebnem? Lekcija 28. Dobrodošlica poletja. Veselimo se poletja, vendar smo veseli, da gremo ven po dolgi zimi. Absolutno. Svež zrak in sonce lahko naredijo čudeže za naše duše. Ne bi se mogel več strinjati. Katera je vaša najljubša poletna dejavnost? Rada hodim na piknike v parku. To je tako preprost, a prijeten način za sprostitev. Pikniki so fantastični. Uživam pri pripravi nekaj prigrizkov, ki jih delim. Kaj ponavadi prinesete? Rad pakiram sendviče, sveže sadje in nekaj osvežilnih pijač. Sliši se okusno. Običajno vržem nekaj iger za dodatno zabavo. To je odlična ideja. Igre vedno prinašajo smeh in veselje. Točno. Poletje je namenjeno ustvarjanju spominov, kaj ne? Lekcija 29. Varnost pred soncem. Seveda sedeti na odeji. Ne bi želeli, da bi se opekli na soncu ali imeli vlažnega dna. To je tako res. Dobra odeja naredi vso razliko med aktivnostmi na prostem. Točno. Vedno prinesem dodatnega za vsak slučaj. Kaj pa ti? Jaz počnem enako. Lepo je imeti rezervno kopijo za udobje. In nujno je, da imate pri roki tudi kremo za sončenje. Svojo kožo moramo zaščititi. Vsekakor. Na težji način sem se naučil, kako pomembno je. Enako tukaj.
Zdaj sem veliko bolj previden, ko preživljam čas zunaj. Gre za ravnovesje, uživanje na soncu in ohranjanje varnosti. Da, in po lepem dnevu zunaj lahko delimo zgodbe in smeh. Lekcija 30. Družinske dobre noči. Mami rečemo lahko noč in jo objemamo in poljubimo. To je tako sladko. Takšni družinski rituali so zelo pomembni. Enako naredimo tudi za očeta. Dobro je pokazati naklonjenost pred spanjem. Absolutno. To je lep način za konec dneva. Kaj pa vaši bratje in sestre? Vedno poskrbimo, da objamemo tudi našo majhno sestro. To je kot družinska tradicija. Družinske tradicije ustvarjajo vezi, ki trajajo vse življenje. Imate najljubši spomin iz teh trenutkov? Spomnim se časa, ko smo vsi ostali pozno in pripovedovali zgodbe. Bilo je smešno. To se sliši čudovito. Všeč mi je, kako ti trenutki ustvarjajo trajne spomine. Da, vsaka lahko noč se zdi kot majhen opomnik na našo ljubezen drug do drugega. Lekcija 31. Nasveti za pakiranje. To je dobra točka. Kaj še moram imeti v mislih? Pakirajte lahkotno, vendar ne pozabite prinesti bistvenega. Vse je v ravnovesju. Strinjam se. Ko ste navdušeni nad potovanjem, ga je enostavno prepakirati. Točno. Vedno predhodno položim obleke, da se temu izognem. To je pametna strategija. Običajno vse vržem v zadnji minuti. Lahko je mamljivo, vendar načrtovanje vnaprej pozneje prihrani toliko stresa. Zagotovo. Imate kakšne najljubše potovalne predmete, ki jih nikoli ne pustite za seboj? Vedno prinesem prenosni polnilnik in svoj potovalni dnevnik. Kaj pa ti? Brez slušalk za odpravljanje hrupa ne morem potovati. Naredijo veliko razliko. Lekcija 32. Opomnik za nego oči. Rekla mi je, da se vrnem v petek po očala. To je pomembno. Imeti pravi recept je velika razlika. Absolutno. Komaj čakam, da spet jasno vidim. Kako pogosto obiščete optometrista? Poskušam iti enkrat letno. Dobro je spremljati moje zdravje vida. To je pametno. Ponavadi pozabljam, dokler se nekaj ne počuti. To je enostavno spregledati, vendar so naše oči tako pomembne. Da, veselim se, da bom končno dobila nova očala. Počutili se boste kot nova oseba z jasnim vidom. Kateri slog ste izbrali? Odločila sem se za klasičen videz, nekaj, kar ustreza moji obliki obraza. Lekcija 33. Knjižni pogovori. Nekaj knjig sem odpeljala domov za branje. Veliko sem prebral, rada imam skrivnosti in biografije. To je zanimivo. Skrivnosti vas lahko resnično držijo na robu sedeža. Absolutno. Rad poskušam rešiti uganko pred koncem. Kaj pa ti? Uživam tudi v biografijah. Spoznavanje življenja nekoga je lahko tako navdihujoče. Prav?
Omogoča vam vpogled v njihove izkušnje in izzive. Točno. Imate najljubšega avtorja v katerem koli žanru? Resnično občudujem Agato Kristi zaradi njenih pametnih zapletov. Kaj pa ti? Sem oboževalec Michelle Obama. Njena zgodba je hkrati motivirajoča in povezana. Njena knjiga je bila odlično branje. Zdelo se mi je, kot da imam osebni pogovor z njo. Lekcija 34. Pametno nakupovanje. Ali obstajajo stalni popusti v knjigarni? Dobra točka. Vedno je super prihraniti nekaj denarja med nakupovanjem. Točno. Všeč mi je, da najdem dobro ponudbo o knjigah. To naredi izkušnjo še boljšo. Ali običajno preverite na spletu, preden greste v trgovino? Jaz imam. Včasih najdem ekskluzivne spletne popuste, ki jih je težko premagati. To je pametno. Najprej obiščem trgovino, v upanju, da bodo imeli prodajo. To je klasičen pristop. Lepo je osebno brskati po policah. Strinjam se. Nekaj posebnega je v vonju knjig in občutku strani. Vsekakor. Poleg tega lahko odkrijete nove naslove, ki jih morda niste upoštevali. Lekcija 35. Zahtevna sprememba. Absolutno. Zdi se, da ljudje zahtevajo spremembe bolj kot kdajkoli prej. Da, obstaja velika želja po socialnih in okoljskih izboljšavah. Mislim, da imajo družbeni mediji pomembno vlogo pri ozaveščanju. Res je. Ljudje lahko hitro delijo svoje zgodbe in zberejo podporo. Točno! Navdihujoče je videti, kako se skupnosti združijo za cilj. Vsekakor. Ste sodelovali v kakšnih lokalnih pobudah? Prejšnji mesec sem sodeloval na čiščenju. Zdelo se mi je koristno. To je čudovito. Rad bi se pridružil takšnemu skupnostnemu projektu. Morali bi. To je odličen način, da spoznate nove ljudi in naredite razliko.